Alto Škoda Fabia. V njej pa sedita Alan Pajk in Rok Lovšin, član avtokluba Olimpija. Na drugem mestu v razvrstitvi divizije 1. Alan, čestitke. Rok, tudi tebi. Odlična vožnja posadke v rdeči Škodi, ki je osvojila po trdem boju treh posadk na koncu drugo mesto v razvrstitvi divizije 1. Na zelo težkem in napornem tekmovanju, ki mu je svojo dodatno težo dalo še nepredvidljivo in dokaj mokro vreme, kot zdaj le tukaj vidimo. Kljub vsemu pa naša tehnologija zdaj brezhibno deluje in ni nevarnosti, da bi prišlo do kratkega stika. Posadke zdaj le vozijo svoja vozila v zaprti parkirni prostor, skleno slovensko besedo mu rečemo park fermé.